Argeta in Mercator predstavljata. Izbrana žita slovenskih kmetov smo zmleli v slovenskih mlinih in pri slovenskih pekih spekli kruh, ki ga boste z veseljem namazali svojo najljubšo argeto. S slovenskim kruhom smo podprli slovensko rastlinsko gensko banko, ki ohranja lokalna semena. Najdragocenejša pa bodo shranjena v svetovni semenski banki globoko v arktičnem krogu. Slovenski kruh. Za kratek čas in za vedno. Argeta. Dobra stran kruha.